Nahajam se na ulici Gorkega na Taboru, le nekaj 100 metrov oddaljeno od obrežja Drave, UKC-ja in vseh fakultet. Iščete stanovanje za investicijo, pa še niste našli pravega za vas? Danes imamo na voljo 2 povezani enoti. Enosobno stanovanje v velikosti 42,20 kvadratnega metra, ki vam ga danes predstavljam, se nahaja na dvoriščni strani meščanskega objekta iz leta 1900. Samostojna enota z lastnim vhodom in zanimivo urejenim stanovanjem z izhodom na teraso ima prav poseben čar. Posebnost tega stanovanja je izhod na prijetno teraso ter uživanje ob kavici. Stanovanje ima popolnoma obnovljeno kopalnico. Lastno etažno kurjavo na mestni plin, zanimivo razporeditev, ter se prodaja delno opremljeno, kar vam prihrani čas in denar. Odlična priložnost nakupa obeh ali samo ene. Ne zamudite te odlične priložnosti. Jaz sem že v nizkem štartu, pa vi?